In je rekla, to jaz ne zamenjam za nič, ker to je res tisti, bi rekel, nepogrešljiv doprinos. Ne. Zanimiva je ena zgodba. Ne, bi rekel, mamica je enkrat rekla, ko smo se lik za eno peč menili, rekla, lejte, mi imamo novo hišo, super, tako kot so rekla, talno, top, vse dela. Ja. Vse imamo na aplikaciji, ko se peljemo iz leta po zim, mi se lepo gledamo, kaj se dogaja. Ampak otroci pridejo vsi mokri, vsi premraženi, jaz jih ne morem na tla položiti, da se pregrejejo. Jaz jih dam k peči za 5-10 minut, da se pregrejejo, da tiste v bistvu v reku mokre cune dajo stran, da se pregrejejo, pa gremo pa pač po tuš, pa zrihtati se, a ne za spat. In je rekla, to jaz ne zamenjam za nič, ker to je res tisti, bi rekel, nepogrešljiv doprinos. Ne. Ampak ni naključje, da recimo na enem pikniku ali pa na enem druženju zvečer na koncu, ko je že tema, se ogenj zakur in samo tiho 10 ljudi lahko samo v tišini gleda tisti ogenj. Noben ne rab sploh nič reči, pa ni čuden. Vsem je super, ker ogenj je del te zgodbe, tak močen element. Kako simpel stvari se hitro pozabijo, pa kako resnico res bistvenega pomena za kvaliteto življenja. No? Pa ugotoviš, da dom je več kot to. Dom je počutje, ko ti prideš. Kolikrat imaš težek dan v službi ali pa na cesti, rekel, neke težave so in ti prideš domov zmatran. Koliko je važno, da ti tisti prostor stopiš in je to, bi rekel, tvoji ljudje, ki jih imaš rad, pa še ambient, da te pač pomiri, da ti rečeš, ok, zdaj sem pa varno v pristanišču, tukaj je pa vse lepo in prav. Ja, zagotovo.